Voilà, evo ogenj je. Ogenj je v zlati jami, kjer je dimi tudi ogenj. Tlele zdaj Marija pomaga izvni, noč gre dol. Danes smo 29. rožnika, juni. Sva prišla z Nedžadom iz Ljubljane ob 17.15 in sva zapeljala gor iz glavne ceste na Zlato jamo in sva se pripeljala za en avto. Neznan. Prvič videl te dva možakarja, en visok, suh, skor do stropa mi je v glavo, ta drug je pa, ga ni bilo čez armaturo videti, se je kar pogrezno. Kratke lase, mal, bi rekel, da malo šiptarskega izraza. Avto je bil kašen, Nilc bolj pozna avtomobile, bom povedal, sta se zgubila, no. In zanimivo sta se pelala pred nama po Makedamu, mi da pa glih zanima. In sta se pelala po Makedamu do Tijale, do tistega lekozovca, ki je svet najna brunarca. Pa se je pa ti postavil, pa rikvrt začel in nekr sred ravnko obrnil. In pa me je spustil naprej in smo se gledali iz veči v oči. No, te dva sta bila v kakšnem avtu? Volkswagen pickup truck. Volkswagen, Volkswagen pickup truck, kranska registracija, sive barve. Ja. Zdaj številk nam niti povedali, v glavnem, zdaj tako, ne. Glede na to, kaj mi dva z Nilcem objavljava, Nilci pač gverilski ime, ki so ga mu ga dali obiščevalci, Neđo Doloviću. Ne. Ali si ga je sam dal? Bil sem že prej. Ob. Zdaj pa poslušajte dobro, ne. Ne se prodajati za 10 milijonov za atentat na Naja, kam idva sva vredna milijarda. 2 milijarde vam morajo dati, če hočete Naja pospraviti. Toliko sva vredna. Tako da ne se zadrobiš prodajati. Pa morate vedeti, da imate upravka z dvema božjima poslancema. A v redu? Tako da, fajn premislite, ne. Glede na to, da se borimo za vse državljane Republike Slovenije, otroke, proti prostituciji, proti pedofiliji, proti ugrabitvam otrok in tako naprej. In za človekove pravice, katerih v Sloveniji ni, sva vredna vaših življenj. S tem, kar delava in to, kar objavljava in znanjo, ki ga imava. In z vsemi atentati, ki so jih preživela, dejanskih, katerih ljudje niti ne morejo ni zamisliti, niti bi verjeli, če bi govoril, zato ne bom se spuščil v detajle, dejanske dejavnike imam zabeležene. No, zdaj ne bova šla v detajle, jaz vam pa povem, na kakšen način so mene hotel spraviti, na drugi svet. Eden od teh je elektrošok puška, snajper. Iz razdalje 50 do 100 metrov me je dvignil po noči pol dveh za 5 cm v zrak. So poskušali zastoj srca narediti, pač srčno kap. Drugi je bil trikrat na psihiatričnih tabletih narediti lobotomijo možganov. Pol je bil špricanje rakotvornih kemikalij v avtomobilu od spredaj, ko pržgeš ventilator. Tretji je bil z mikrovalovi. So mi nove gume spremenili v betonske, trde ka beton, da mi je zdrsavali. So hotel prometno nesrečo narediti. Hipnoza, streljanje s satelitom v glavo po avtocesti, da sem bil zaspan, se pravi nesreča na cesti. Mind control, Manjurian kandidat, davljenje v gostilni, tenis center, Uranič, kako se zdaj reče. Policijski zunani sodelavci, policijska policija Kranj hotel obrnavati davljenja, niti ne gospod Župnik, ako s temu reče ne gospod Župnik v besnici Cerkvi svetega Egidija, ki je policijski, ako se že reče, vikar. Tok zaenkrat, no, da te se prepoznali, kakšne načine imajo oni tentatov. Predvsem uporabljajo dosti hipnozo, kemikalije, magijo in tako naprej. Tako da 2 milijarde minimalno, če se hočete lotiti Naja za obit. Jaz bi en popravek naredil. Evo, Nedžad popravlja. Ni 20 milijard, ni 40, ni 50, ni vreden tega, da bi nekdo pač stregul nama po usodi življenju, glede na to, kar delava za kompletno Slovenijo in
širše Balkan. Odkar sem v Sloveniji od leta 2019, bolj natančno je od avgusta meseca 2019, so mi stregali že vsaj petkrat organizirano po življenju in mi pripravljali že spletke iz razno raznih koncov, razno razne skupine, katere je podplačeval NPU in do katerih ima iz ozadja infiltratorske variante, da do njih pride NPU, Sova in tako naprej. In sem jih vedno uvidel in sem jih vedno zabeležil in sporočil policiji, čeprav policija to vse skup počne. Še zmer sem jih v šahmat pravno postavil, ker sem tudi javil Hagu, javil sem varnostno-obveščevalni služb, javil sem policiji, javil sem Interpolu, javil sem razno raznim organizacijam. Povezan sem z razno raznimi organizacijami po celom svetu, zabeležen tudi v nekaterih in vsi vejo za me in za nas in se borimo za boljše jutri. Nobenemu nismo nič naredili, nobenemu nismo namenili, imeli nič narediti. Borimo se čist za civilne pravice, katerih v Sloveniji ni. Sam sem občutil to na lastni koži, lihtko kaj gidi. Iz razloga smo se tudi začeli boriti v tej smeri, da bi ljudje ne bi bili zasužnjeni, ne bi bili zasužnjevani in da bi dobil kakorkoli neke pravne pravice, ali pa če ne nič drugega, vsaj drživiške človek, kar nam je bilo vedno omejeno na vsakem koraku in bodi si pravnem, bodi si vsakodnevnem skozi življenje, da ne naštevam dejanskih dejavnikov, v glavnom nima smisla, zaradi tega, ker vse uvidim, vse zabeležam, vse izpostavim in... Vedno so v pravem času na pravem mestu. Točno to. Ne bomo speli, no. Za konec vam povem, mi da se Božje poslanca in se tudi jaz proglašam za Božjega otroka. Zakaj? Boste zvedeli čez nekaj časa. Evo, Bog z vami, tako da veste, da v te na tekočem, pa na gorkem. Ajde, živi Bog.